Med prekmrce je 20-30 let na službi. Ja, ja, ja. Jaz sem se vse besedil na... Pa me, od Međimurcev tudi. Oni se ne rekli Međimurske veri. Ne, snemam. Ta pa razlika. Thank you.
tem. Živimo prazno, čuti mrtvo lobanjo. To ni veselo in prijazno. Obsedem se smrtjo, za nobeno delo, kaznovan z grozo, vsakdnevno in vsakdanjo. Stržem minljivost, v žeblove klokoče, vročično se obračam pod odejo. Usiham, vendar čuti po življenju, pekočo žejo. Ali čisto preprosto, živeti se mi hoče. Toda v tej glavi, za temi očmi, za tem obrazom, zelo klavaren položaj. Nič živega, živorodnega, kar bi si želi skaj hotelo. Torej srečanje z znanim, brezidnim jazom, ki bo moj končni jaz za vekomaj. Mora priti, ne bo bolelo. Zraven črne zemlje preorane, sijejo vode nemirne. Čez nebo hitijo oblaki, tja višine neizmirne. Mirno, tiho se vrstijo, od neba svetle globine. Plavajo tako nad zemljo, od začetka, od davnine. Z kamna se po črni zemlji vije val temnega dima. Zraven žrtve pokončane, ubiti starec, nem počiva. Strla ga je močna roka, večno močna, večno živa, ki življenje razsipava in življenje v nič preliva. Strla ga je, zdaj počiva, gleda pod nebo, ki sije, mirno gnije tam pod njim, pa dim se proti zemlji vije. Počiva jezero tihoti i listje rahlo mi šumi. Ob jezeru tamni noći, vlad partizan moči stoji. Mudekle je obil Bodana, da bo čakala tisti dan, ko bo svoboda zasijala in varne senjim partizan, ko bo svoboda zasijala in varne senjim partizan. A partizan prisiže svito, da hrabro bude se boril in prejkom narod svoj osvobodil. Ko drugo lito borbe mine, prejila draga pisemce, da partizanu vrh planine, prebila srci, da partizanu vrh planine prebila krogla je srci. Mislila sem, kakšna črnina, kakšna črnina bo parala vse povsod, a zdaj je naenkrat postalo vse belo, celo bolečina, kar je opilo, je onemela v belo in mila senca sije na pot. Tu je, z mano, kot mnog za zbranost in ko potuješ neskončno vdano belino belega, prostor umrlih duš,
Se zdi, da po malem razumeš prelivanje časa v času, tišino v glasu in belo pesem človeških muk. Belo je milo za črne čase, belo je tvoje telo in bel je tvoj obraz. Bela svetlova lije počasi, lahno, lahno, iz večnosti v moj hudi čas. Neba, hiš, cest ljudi in življenja, ki teče mimo. Le kdaj pa kdaj jih poboža si sonca, ki umira tlega, le kdaj pa kdaj večerni dih k njim za slovo pogleda. Takrat se stebelca zdrznejo, strepečejo kot v omari in se pomirijo. Že se v njih velika tišina drami. Same, same, in vse bolj in bolj krhki, prosojni so listi, in vse bolj in bolj cvetovi drobni, in ko so začisti. Vajna sem bila na brati Lož za njegovo vazo. Vajna sem bila, da mi je vprašal, kako sem spala.
Vajna sem bila vprašati, kaj misli in poslušati njegove besede. Kam so odšli vsi, da nikogar več ni? Pravijo, da je samo on umrl, meni pa se zdi, kot da so vsi umrli. Tudi mirnih noči ni več, ne veselih jutr, ne sonca v oknih, ne rož v vazi, nikogar, ki bi mu bilo mar, kako sem spala. Kaj se je zgodilo? Kako naj živim? Ko bi se vsaj česa spomnila, da bi živela po spominu, pa je tudi spomin umrl. Vajno, brno, vajno, brno v slovenskih fantov grov, kjer smo kri prelivali za svobodo, je samo prst. Več te je doma med knjigami, ob oknu, za mizo, med rjuhami, kot v tej zemlji, ki je lepša z rožami in svečami. Doma med stinami, ki so nekdaj bile najin dom. Tam si, tam je oče. Telo in duša te čutita, le videti te ne morem. Kot slepec sem. Čutim žarke, obračam glavo in iz slepih oči mi lijejo solze. Nikdar ne bom videla sonca. Mnogo nas je. Kaj bo pa nas ostalo? Trudili smo se, ljubili življenje, a premalo. In tako bomo po pravici zdrseli v temo. In vse bo, kot da nas nikoli ni bilo. Nazadnje nič za to. Pomembna je celota, ta svet in človek in njuna lepota. Vseeno je, kaj pripomorem jaz in kaj ti. Zemlja nas, pomagače, zmeram znova rodi. In vsi smo človeštvo, zvezde, pšenična zrna. Noč nas požira, vse prisotna, črna. In vsega našega bivanja, čudežni čar, smo tukaj, na temni zvezdi, edini žar. Kam gre? Kam se giblje ta naša zvezda? Kam drvi? Tu smo na njej, premagovalci noči, edini, ki se v nas noči in prostranstvo zrcali, edini, ki smo noči svojo svetlobo dali. Thank
Pečat na uboga mrtva usta, ni več časa za poslednji obračun. Reven ali petičen, star ali mlad, tepec ali posestnik možganskega trusta, ko si mrtev, si za vse živo imun. In ker ne vemo, kdaj bo, kar pač bo, pišemo same poslovilne izjave, vse posod puščamo zadnje sporočilo, kar naprej se oziramo v nevihtno nebo. Poslavljanjem imamo vse bolj groteskne težave, kar nam spodbuja pevsko žilo. Kar naprej mahamo živim skozi okno vagona, poskušamo za slovo še kaj zakričati, oglašamo pomenljive male oglase, protim vas, to sem jaz, ne polagajte telefona, to moja pesem morate nadaljevati, vzemite me sabo svoje čase. Misel na konec nas kot pes čredo vrača v ta svet, radi bi v sebi srečo sveta imeli, radi bi se vseh srečnih stvari dotaknili, radi bi v svetu o sebi pustili sled, radi bi, ko on se pač da, večno živeli, za nič na svetu ne bi radi minili. Lepa zelenina je, I'm not
Gracias.